fanatik Mauledini dvorani Tivoli, recimo zaključuje neko, recimo temu, nek čas, ko je Olimpija preživela v tej dvorani, lepo bi se bilo posloviti ne samo letošnje Eurolige, ampak tudi celotno gledene dvorane pač iz zmago. Nasprotnik lahko rečem, da je bil nekako po meri. Veliko je ime, ki pa je daleč od celotem najprej CSKA, ki je daleč od nekdanjega blišča. Vsi tisti, ki smo že potekli v Moskvi, Union Olimpijo in pa CSKA-jem, v prvem delu nekako namigovali, da bi bil ta CSKA zrel za poraz že v Moskvi, se nismo zmotili. CSKA je sicer vmes nekoliko popravil formo, vendar danes njihova predstava je bila razen v nekem, recimo temu v zadnjem delu, daleč od nekdanjega blišča. Odsotnost Šiškavska se je poznala neverjetno. Holden in pa Langdon sta bila zelo zadržana oziroma dobro je bil, dobro pokrita. Visoki igralci moskovskega CSKA praktično nimajo individualne kvalitete. Tako da je praktično nasprotnik bil recimo temu primeren, da mu Olimpija vzame skalp, ker mislim, da bi pa vsaka tekma v Euroligi šteje ne glede na to, ali si že praktično izven top 16 ali ne Euroliga, je klub sem Euroliga, vsaka zmaga drugače je, če je to 2-7, kot je 1-8, drugače je, če je 3-6 ali pa 3-7, vsaka zmaga nekako šteje. Sama tekma, začetek tekme, prvi polčas, bom povedal povsem direktno, povsem negledljiv, košarka, ki je negledljiva, antipropaganda za košarko, enih in drugih, na eni strani taktična različica, koncentracija Union Olimpije na Langdona, moram reči, da dokaj dobra, na koncu se Langdon pri 21 točkah, ampak v tistih prvih 3 četrtinah odlično pokrit, brez Holdena v prvi peterki, pa praktično Šiškavska z doma, na drugi strani pa napadalno CSKA praktično z eno kombinacijo poskuša obremenjevati preko visoke pozicije številka 3, to je se pravi Krijapa na trojki, na pol statku obremenjuje Beričirjeviča, kasneje to nadaljuje tudi Nikita Gurbanov, ki gre na pozicijo številka 3 z neko visoko peterko preko pol stapa išče to svojo prednost. Hitri trije fauli Planiniča so to nekako zaznamovali to uvodni del in pa posem razglašeno Ljubljansko Union Olimpijo, v kateri se pač sem pričakoval, da se bo igra selila pod obroč glede na ta manko CSKA, da bo težko braniti Goluboviča, ki ga praktično na današnji tekmi ni obstajal, pa na Vidmarja, ki se je sicer trudil, boril in imel svoje svetle trenutke, a kljub se mu bi bilo treba to izkoriščati še več. Predvsem pa tukaj pogrešam pomankanje iz pozicije 4, kjer kljub se mu Vorončevič pa novi Američan Smith le niso kvaliteta, ki bi lahko recimo parirali Urošu Slokarju, a kljub se mu današnja predstava slovenskega reprezentanta je bila pod vsako kritiko. CSKA je v prvem delu odigral toliko, koliko je bilo potreba, da je nekako zadrževal to prednost, vodil celo za 10 točk v Tivoliju. Na to se je Olimpija nekako prilagodila in rezultat minus 4 v polčasu je bil recimo temu, če se izrazimo, 4-krat boljši, kot je prikazana igra. CSKA, kot sem že sam rekel, praktično ni pokazal česa, sem moje osebno gledano v prvem polčasu strahovita uspavanka in pa košarka, ki je negledljiva in ki je gledal se odganje iz dvorane. Kje pa so razlogi za ta preobrat strokovnega stališča Olimpije v tretji četrtini? Jaz mislim, da tukaj moram priznati, da je enostavno, če se izražim temu, je CSKA dobesedno prosil Union Olimpijo, da povede, ampak kdo je bil pozoren, je si lahko ugledal prvih 5 minut tretji četrtine s delnim rezultatom 4-1. Za Union Olimpijo in CSKA je po 5 minutah v Tivoliju še kljub sem uvodil, ne glede na to, da je praktično v napadu igral tako razglašeno, da je bilo to že skoraj neverjetno, kljub sem še vedno imel plus 1. No, v zadnjih 5 minutah je Olimpija uslišala željo Moskovčanu in potegnila ta voz, zadeli z nekaj hitrim prenosom,
so žoge prišli recimo do odprtega meta Klobučarja, pa do odprtega meta Sašana Ožbota, pa Matija Velš za tri in tako dalje. Poleg tega pa je treba tukaj ena pomembna stvar, da je ljubljanska klop hitro reagirala, ko je videla, da je Kamp štiri posebnih napak in že konec drugega polčasa in začetek tretjega začela siliti in spremenjevati Gašperja Vidmarja, ki je s tem spravljal Kavna v recimo tudi nezadivljive pozicije, kjer ni mogel s kontaktom podanati, nekajkrat je pač to uspelo in Vidmar to poznoval, nekajkrat ne, ampak tudi se tu menim, da je to povsem pravilna odločitev, da se je takrat žoga spuščala na koš. CSKA je deloval v tej tretji četrtini tako, kakor da je bil sposoben proti normalnemu moštvu izgubiti v Tivoliju za 20 točk. V četrti četrtini Olimpija solidna, agresivna v obrambi, hitro sicer v bonusu, CSKA pa dolgo ne, ena od ključnih momentov. Drži to razliko recimo teh 10-11 točk, pride do prvega nihanja ob tehnični napaki Gašperja Vidmarja. Sam se tukaj strinjam, da je bila sodniška odločitev prehitro dosojena tehnična napaka, mislim, da celo brez predhodnega opozorila, kar je navadila Euroligi, ne samo v Euroligi, ampak na splošno pravilo. Po drugi strani je bila to peta osebna napaka Vidmarja. Vendar je Olimpija to, recimo tako srečno, CSKA-ja, ampak recimo tega, da so sodniki, če se kdo hoče poskušali CSKA vrniti v igro od Vila, trije prosti metri Anja Kočinoviča, pa še lahek protinapad, spet se je zmika vračala plus 10, plus 11 in kot kaže je CSKA obupal. In tukaj pride praktično do tizga, ker gledamo v Tivoliju, ko je praktično dobljena tekma, se enostavno lahko izgubi. Olimpija je dobesedno podarila zmago CSKA, slabemu CSKA, pokazala neverjetno, kako naj rečem temu, neznanost in pa neodločnost, vsem neodločnost vode v oči v zadnjih 3-4 minutah. In do tistega trenutka nekako Holden in pa Langdon, ki sta bila dobro pokrita, ki sta nekajkrat vrgla žogo na koš, tako da je zgrešila recimo cele obroče. Langdon je enkrat skoraj zdrobil tablo s takšnim projektilom. Sta seveda imela dovolj tega, dovolj sta imela 8-30 minut, stvari sta vzela svoje roke, Langdonova trojka za podaljšek, v podaljšku pa praktično Jim Robert Holden pokazal, kako se igra. Svoje pa je dodal tudi rezervist, Gerijec z ruskim potnim listom in zgodba je bila praktično končana. Jaz mislim, da na koncu CSKA je sicer zmagal, tekmo bomo hitro pozabil, pa če bi spomnil, nam bi ostala kot zadnja tekma v Tivoliju v ledeni dvorani. Po drugi strani pa smo gledali razen recimo v podaljšku. Zelo slabo pa šal. Z ene in